Lepo pozdravljeni, moje ime je Ana in dobrodošli v novem Limetinem vlogu. Tokratni Limetin vlog posvečamo ženskam, natančneje njihovim priimkom, ki zaradi jezikovne težnje po zgoščevanju postajajo svojimi pridevniki. Drage naše bravke, zagotovo so učitelji tudi iz vaših priimkov tvorili svojine pridevnike. Majdičeva, Krajnčeva, Novakova, Kvedrova. In zakaj bi bile aktivistke za enakopravnost spolov na rabo ženskih priimkov kot svojilnih pridevnikov danes tako razočarane? Odgovor poiščite v novem Limetinem blogu.